Na prvi dirki Evropskega prvenstva v kartingu slovenska predstavnika v ozadju. V Slovenji vasi AMZS center kartinga in motošporta odprt tudi za rekreativce. Veliko nagrado Sardinije oziroma drugo dirko svetovnega prvenstva v motokrosu je Jan Pancar končal skupno na 11. mestu. Tjaša Fifer je nastopila na prvi dirki svetovnega prvenstva v enduru za ženske v Italiji. Prvič so se letos za točke državnega prvenstva Slovenije merili motokrosisti, ki so tekmovali na progi Prilipe pri Brežicah. Brezskrbni tudi na pedalih. Pravi prijatelj pomaga tudi kolesarjem. Preverite prednosti in ugodnosti AMZS članstva. Prvo od 4 dirk Evropskega prvenstva v kartingu je gostila španska Valencia. Slovenijo sta zastopala Mark Kastelic in Aleksandar Bogunović. Kastelic se ni uspel prebiti do nedeljskih zaključnih voženj. Bogunović pa je v polfinalni skupini B zasedel 23. mesto, kar ni zadostovalo za finale. Skupno je zmagal Španec Gabriel Gomez, Bogunović je osvojil 56. mesto, Kastelic pa je bil skupno 80. S 1. aprilom je vrata na široko tudi rekreativcem odprl AMZS center kartinga in motošporta v Slovenji vasi. Dirkališče z vso potrebno infrastrukturo, ki od leta 2018 dviguje adrenalin tekmovalcem v kartingu in različnih motošportnih panogah na dirkah za državno prvenstvo, je na voljo tudi za številne rekreativce, ki si lahko izposodijo kart ter sami preizkusijo 13 ovinkov na 1005 metrov dolgi asfaltni stezi ter poskušajo podreti rekord kroga, ki znaša z najetim kartom 57 sekund in 229 tisočink. Letos bodo na tej progi 3 dirke državnega prvenstva. Konec junija se bodo merili voznice in vozniki minimota, mini-GP-ja, skuterjev in supermota. V začetku junija in konec septembra pa bosta na sporedu dirki državnega prvenstva Slovenije v kartingu. Vse podrobnosti o obratovanju proge lahko najdete na spletni strani amzs.si/CKM. Druga dirka svetovnega prvenstva v motokrosu v letošnjem letu je bila na Sardiniji. Edini slovenski predstavnik na progi Lodune je bil Jan Pancar. Od samega začetka nisem imel najboljšega feelinga na motorju in tudi sama motorizacija ni bila najboljša štimana. A to je ob pomoči očeta uspešno rešil ter se na to povsem posvetil vožnji. Jaz sem tudi probal se čim bolj prilagoditi sami progi in mivki. Tako da sem na koncu bil 16. na kvalifikacijah. S prvo nedeljsko vožnjo je Pancar začel odločen popraviti rezultat iz kvalifikacij. Na začetku skoraj polovico tekme se nisem najbolj počutil in sem v bistvu kar dosti časa izgubil. Mehka podlaga je pomenila prilagajanje na drugačen način vožnje, kar je nekaterim povzročalo kar nekaj preglavic. V drugi polovici res sem začel dobro voziti in prehitel kar nekaj voznikov, tako da na koncu sem bil 12. Prvi pa je v cilj pripeljal Kai De Wolf. V drugo vožnjo je edini slovenski predstavnik v tekmovalnem programu dirke štartal bolje in je prvo merilno točko prepeljal na 11. mestu. Njegov cilj je bil ponoviti zadnjo četrtino prve vožnje. To mi je tudi uspelo in na koncu v drugi vožnji 10. mesto in sem zelo zadovoljen. Prvo mesto je pripadlo Jagu Gercu, ki je tudi zmagal na dirki.
ter vodi v skupnem seštevku točkovanja za svetovno prvenstvo razreda MX2. Pancar je na dirki osvojil 11. mesto, skupno pa je po 2 dirkah 10. Uvodna dirka svetovnega prvenstva v enduru za ženske je bila v kraju Arma di Taggia v Italiji. Slovenske barve je z licenco AMZS v bližini Sanrema zastopala Tjaša Fifer. Nikoli še nisem bila tako sproščena na dirki svetovnega prvenstva. Res sem se veselila štarta. Preizkušnje se je lotila zelo samozavestno in odločno. Na mehki mivki in težkih specialnih etapah je imela prvi dan obilo smole na podlagi, ki je ni vajena. Če bi lahko takrat rado flikla v smeti, pa bi šla samo direkt domov, ampak tudi to pride. No. Z izkušnjo prvega dne se je drugega lotila sila motivirano. Motor je špila v nulo, tako da soboto smo zaključili slabo, nedeljo smo štartali res boljše. Vseeno je pokazala, da se lahko z močno omejenimi finančnimi sredstvi v primerjavi s tekmicami, vendar oborožena z jekleno voljo in vztrajnostjo prebije visoko. Mislim, da 4-5 specialov sem naredila 7. mesto. Žal sem to 7. mesto izgubljala na mivki, ker je pač nekaj novega za mene. Z brezkompromisno vožnjo se je v posameznih etapah približala mestom, ki jih želi v prihodnosti redno dosegati. Res ogromno sem se naučila v tem vikendu, dejansko kako se pobrati po dnevu, ko ti res ne gre, tako da nedeljo sem najdla svoj ritem. Tukaj pač 9. mesto, kar sem trenutno sposobna in sem se borila dejansko res do konca. Naslednja dirka svetovnega prvenstva v enduru za ženske Fiferjevo čaka konec maja na Finskem. Prilipe so bile prizorišče uvodne preizkušnje odprtega državnega prvenstva Slovenije v motokrosu. Dirko so pripravili člani AMD Brežice. Glede na to, da smo se v preteklih dnevih oziroma tednih borili z vremenom, da smo progo, moram reči, temu idealno pripravili, danes namreč so bili idealni pogoji. Vseeno zaradi varnosti tekmovalcev tokrat v boj na progo niso poslali najmlajših v razredu MX50. Glede na trenutne razmere na terenu, kot so bile, smo pač ugotovili, da je bolj smiselno, da kategorijo 50 odpovemo. Prvi so se skupaj merili v obeh veteranskih razredih. Med mlajšimi veterani je Simon Laurin potrdil vlogo favorita in dobro začel obrambo naslova državnega prvaka. Dvakrat drugi in skupno drugi na dirki je bil David Babič, tretji pa Leon Ferš. Med starejšimi veterani se je najbolj izkazal Bogomir Gajser, ki je v drugi vožnji za seboj pustil tudi mlajšega Laurina. Izvrstno je opravil zahtevno progo in tekmeci. Na odru za zmagovalce je ob Gajserju na drugem mestu stal Avstrijec Manfred Kainz, tretji pa je bil Alojz Vogrinc. V razredu MX65 je bil na domači progi v vlogi favorita Alex Novak. Vendar v prvi vožnji so mu ponagajale tehnične težave z motorjem in prvi je v cilj pripeljal Taj Goleš. Novak pa je bil drugi. Zadovoljen sem z vožnjo. Sem potrudil, da bo še več takih nastopov. V drugo je Novak pokazal, kdo je šef proge na Prilipah. Goleža je minuto pred koncem vožnje prehitel in prvi prečkal ciljno črto ter se veselil skupne zmage na dirki. Druga runda je bila tudi dobra, sam pač nisem zdržal na prvem mestu. Drugo mesto je z enakim številom točk kot Novak zasedel Goleš, tretji pa je bil Tim Repnik. V razredu MX85 je bil tokrat najboljši Val Slavec. Dobil je obe vožnji. Še najbolj se mu je približal Jaka Mervič, ki pa mu ni bil kos,
čeprav je v drugi vožnji nekajkrat kazalo, da bi lahko prvi pripeljal v cilj. Skupno 3. mesto pa je tokrat zasedel Jan Jakob. V razredu MX 125 je bil v vlogi favorita Žan Oven, a mu jo je v prvi vožnji zagodla okvara. Sem v štartu prvi že delal razliko, potem pa mi je crknila bremza, tako da sem skoraj celo dirko vozil samo s prednjo bremzo in prišel do 4. mesta. Za prvo mesto sta se neizprosno merila Lukas Osek in Gal Geršak, ki je bil v cilju za pol sekunde hitrejši. Letos sem prešel to v višjo klaso, pa sem pričakoval, da sem vozil med 1. in 5. Pa sem na kvalifikacijah bil drugi. Prvo dirko sem imel slabši start, pa sem se priboril vse do 1. mesta. V drugo so Ovnu delovale vse zavore in se ni pustil presenetiti. Spet sem štartal prvi in odpeljal svojo dirko, tako da sem skupno 3. Drugi na odru za zmagovalce je bil Osek, tudi v drugi vožnji drugi. Zmago pa je odnesel Geršak, v drugi vožnji sicer 3. V razredu MX2 si je suvereno zmago privozil Gal Hauptmann, ki je bil daleč pred vsemi v obeh vožnjah. Sem zadovoljen z dirko, glede na to, da na začetku sezone sploh nisem imel plana peljati. Te dirke, drugo vožnjo sem imel pa probleme z verigo, mi jo je snel, tudi sem imel še malo tehničnih težav, sem malo še servisa na motorju naredil, ampak sem nekako uspel in je dirka stekla, kako je mogla. V boju za drugo in 3. mesto je bilo kar nekaj voznikov. Na koncu je z 2 drugima mestoma skupno 2. mesto osvojil Alen Gajser. 3. pa je skupno pripadlo hrvaškemu vozniku Luki Kuniču. V kategoriji MX Open je bil najboljši Luka Milec. Na progi si je spretno nabral prednost pred tekmeci in je v obeh vožnjah suvereno prvi prečkal ciljno črto. Prestopil sem na 450-kubični motor v MX Open, kar se mi zelo dopade. Motor se mi zdi, da mi je res pisan na kožo, tako da počutim se odlično, pa tudi prva tekma je to pokazala. Drugo mesto je skupno z 2 drugima mestoma zasedel Denis Jakša. 3. skupno pa je bil Tadej Dolinar. Po dirki so vozniki pohvalili organizatorje. Najprej nas je bilo strah zaradi vremenskih razmer, ki so bile zelo slabo napovedane, pa je na koncu nam res bilo pisano na kožo, tudi te so nam služile. Proga je bila super, napovedi so bile slabe, ampak na koncu je bilo idealno. Bilo je super, proga je bila dobra. Proga je bila v full redu, zato ker je bila dosti vlažna, se je kar uničila, veliki kanali so se naredili luknje, tako da je bila super. Proga je bila fenomenalna. Proga je vsako leto dobro pripravljena. Letos je malo pomagalo vreme, da je bila dobro zalita. Vse je bilo super. Moram reči, da v vseh kategorijah so res potekali zanimivi boji. Proga je pa tudi dopuščala več linij, kar je pa seveda osnova za to, da lahko sploh taka tekma postane zanimiva. In da lahko na svoj račun pridejo tudi gledalci ob progi. Eno članstvo za vse družinske člane in za različna prevozna sredstva. Preverite prednosti in ugodnosti AMZS članstva. V ponedeljek 10. aprila bo v organizaciji društva Gas Vrtejba v Vrtojbi na sporedu prva dirka državnega prvenstva Slovenije v mini cestno-hitrostnem motociklizmu. Prav tako v ponedeljek 10. aprila se bodo v Krškem na prvi dirki pomerili mladi vozniki speedwaya z motorji s prostornino do 250 kubičnih centimetrov.